Miloš Kosec, sva sredi glavnega trga v Novem mestu, kjer je postavljena razstava Zbornice za arhitekturo in prostor Slovenije. Stojiva pred nagrajenimi projekti. Stvar se bo šele začela, pa vendar, zakaj smo v bistvu letos v Novem mestu? Letos se je Zbornica za arhitekturo in prostor odločila, da bo zaradi dejstva, da je veliko število nagrajencev lanskega leta v bistvu izhajali iz okolice ali pa središča Novega mesta, da bo ta dogodek potekal letos v Novem mestu. Iz mojega stališča v proces nagrad in odločanja nisem bil vpleten, ampak jim je pa Zbornica poverila nalogo oblikovati en krajši simpozij, kjer bi odprl eno izmed ključnih problematik naše stroke v 21. stoletju – komunikacija. Naslovili smo ga umetnost poslušanja, s čimer smo poskušali nakazati, da čeprav se nam arhitektom zdi včasih, da nas nihče ne posluša, je seveda to lahko tudi rezultat dejstva, da bodi si ne znamo pravilno komunicirati, bodi si morda tudi mi sami premalo poslušamo. V novem, nepredvidljivem in spreminjajočem se svetu imamo prostorske stroke problem, pravi Miloš Kosec. Mislim, da se problematike, ki jih srečujemo povsod okrog nas, na poti do Novega mesta, kamor sem se odpravil z vlakom, sem lahko skozi okno videl ne sicer tako katastrofalne poplave, kot so bile tiste pred nekaj časa, ampak kljub temu znak, da živimo v nepredvidljivih razmerah, da ne znamo več upravljati s prostorom, ne samo arhitekti, krajinski arhitekti in urbanisti, ampak družba kot taka, da ne znamo več upravljati s prostorom na dolgi rok, da ne znamo načrtovati na način, ki bi bil dovolj fleksibilen, da bi se lahko prostor in ljudje v njem prilagajali podnebnim spremembam, družbenim konfliktom, stvarem, zaradi katerih se način urejanja prostora, kakšen ga smo poznali v 20. stoletju, preprosto ne more več na enak način odvijati naprej. Ideja simpozija je bila, da bi besedo dali drugim strokam, ki bi si upale govoriti o arhitekturi na srečanju, ki je ponavadi namenjen prezentaciji birojev in njihovih del. Izhodišče tega dogodka je bilo prepričanje, da ni vedno pomembno, kakšni so sklepi debate, ampak da je pomembno, kakšna ta debata sploh na začetku je. Skratka, povabil sem tri strokovnjake, ki pa niso niti arhitekti, niti krajinski arhitekti, niti urbanisti. Matjaž Ličar, ki je fizik in filozof, Manca Garenko, ki je zgodovinarka, in Maša Havlina, ki je sociologinja. Vsi zelo elokventni, vsi zelo prodorni strokovnjaki na svojem področju, ki seveda svojih področij ne morejo celoti obravnavati, ne da bi se dotaknil tudi prostora, v katerih se bodi se zgodovinski procesi, dvig morske gladine ali pa stanovanska problematika nasploh odvijajo. Povabil sem jih z eno zelo preprosto željo, da arhitektom govorijo o arhitekturi skozi lastne oči. Mislim, da smo arhitekti premalo navajeni poslušati druge in upoštevati to, kar sami pogosto govorimo, da prostor na nek način je zadeva vseh. Tako razmišlja arhitekt Miloš Kosec, ki je v spremnem katalogu simpozija napisal, da je umetnost poslušanja drugih vaja v samokritiki in hkrati iskanje podlage za široko in družbeno potrebno zavezništvo. Mogoče se pred nami odpira drugačen način načrtovanja, ki bi bil del nadzora ali pa kontrole pripustil druge stroke. Gre skratka za vprašanje upravljanja s prostorom, bolj kot vprašanje samogradnje. Ne? V času podnebnih sprememb, popolnoma spremenjenega vrednotenja porabe energije in materialov, je včasih še bolj pomembno kot to, kako je hiša zgrajena, to, kako je upravljena, kako se jo reciklira, kako se uporablja za nove namene, potem, ko se prvotni nameni izselijo iz nje. Ta poziv k sodelovanju, katerega predpogoj, katerega temelj je v bistvu poslušanje drug drugega, je v jedru tega dogodka. Med predavatelji je bil fizik in filozof Matjaž Ličar, ki je želel izpostaviti predvsem dve zadevi. Mogoče prva poanta, ki sem jo hotel izpostaviti, je, da ne smemo zanemarjati ekstremnih scenarijev v razvoju klime našega planeta, ker te ekstremni scenariji, kljub temu, da so malo verjetni, lahko povzročijo izjemno veliko škodo. In zaradi tega je bistveno lažje, da jih recimo pri strateških dokumentih, ki potem najdejo svojo pot v natečajne dokumentacije, arhitekturnih ali pa drugih natečajev, da te strateški dokumenti vsaj premislijo, vsaj dopustijo možnost, vsaj pripoznajo možnost teh ekstremnih scenarijev. Zato da lahko strategije
določimo dovolj široko, da smo nekako pripravljeni na te bodoče kontingence. Zaenkrat sem imel vtis, da se preveč ukvarjamo, preveč fokusiramo na povprečja in zanemarjamo ekstremne realizacije, recimo podnebne klime. Če bomo imeli srečo, potem seveda do teh scenarijev ne bo prišlo. In trenutno je težko oceniti, kakšna je njihova verjetnost. Ampak morali bi jih imeti vsaj nekako zaveščene, da bi lahko planirali tudi za take izide. Zanimivo je bilo to, kako ste spostavili primer natečaja slovenske obale. Ja, jaz sem seveda navajal ekstremne scenarije, ki so zastrašujoče in jih moramo kot take imati, ampak ne smemo se pa delati, da jih ni. In mislim, da vsi arhitekturni natečaji v prihodnosti bi morali vsaj do neke mere biti informirani v natečajni dokumentaciji o tem, da obstaja možnost nekega ekstremnega razvoja podnebja v prihodnosti. Zaenkrat nisem imel vtisa, da je to tako. Še eno vprašanje, kako se vam je zdel ta dogodek, to srečanje arhitekti in nearhitekti, ker primeri so bili izjemni? Ja, jaz sem zelo užival v tem dogodku. Zdi se mi pa, da je prišlo tudi med vsemi gosti do neke konvergence v to, kaj pomeni avtonomno delovanje danes, kaj pričakujemo od prostora. Mislim, da smo vsi na nek način terjali od prostora iste stvari in da nekako smo pričakovali od arhitekturne skupnosti, da probajo vsaj delati v tej smeri, da bojo zagotovljeni neki pogoji možnosti za nove skupnosti. Skratka, ključna beseda tukaj bi jaz rekel, da je skupnost. Manca Garenko, res je bilo izjemno to vaše zanimivo predavanje ali pa vaše razmišljanje, vaše premislek, kako ste zajeli te bifeje. Ne? Kako ste vi dojeli te tri zgodbe oziroma te tri interpretacije? Meni se je zdelo, da smo vsi vsak na svoj način bili mogoče malo katastrofični, ampak hkrati pa to zelo dobro opisuje, kako se v nekem mestu ali pa v nekem času, v katerem živimo, počutimo. In se mi zdi, da arhitektura je vedno samo odgovor na čas, v katerem smo, in skozi opazovanje arhitekture lahko tudi ugotovimo, kako se kot družba počutimo, kje smo, o čem razmišljamo in kakšne so naše vrednote. Ste ljubiteljica, ne, bife, oziroma imate svoje prostore? Žal jih nimam več. Imela sem veliko svojih prostorov v Ljubljani, veliko bifejev, kamor sem zahajala, kjer sem se počutila doma. Bifej, dober bifej na nek način je dom od doma. Dom od doma ali pa tretji prostor med domom in službo, ki ga ljudje potrebujemo. Se mi zdi, da z leti je teh prostorov zame osebno če dalje manj. K temu je nedvomno pripomogla korona, ki je pač nekatere bare, ki so bili bolj na robu preživetja, potisnila čez rob. Na nek način je pa to tudi odgovor na mesto, ki je vedno bolj namenjeno izkušnji turistov, ne pa uporabi ljudi, ki v tem mestu živimo. Kam pa, če smem vprašati, pa zdaj zahajate na kavo? Žal, v bistvu zdaj skor nikoli več ne grem nikamor. V resnici moram reči, da jih nimam. Da sem zdaj naključna uporabnica mesta, tako kot bi bila turistka. Naključno se nekam usedem, nimam več prav svojega prostora. Maša Holina, kako ste vi doživeli to, kar smo danes slišali? Ja, to so bili poskusi zunanjih premislekov delu arhitektov, ki pa so v bistvu svarili pred določenimi spremembami, na katere je treba ob arhitekturnem delu biti pozoren, pa mogoče zaznavamo, da pogosto umanka nek premislek ali pa da se preveč gleda res na stavbo kot na neka materialna, fizična, prostorska rešitev ali pa estetska rešitev. Ne gleda se pa mogoče dovolj na to res, ja, kaj so v nekem prostoru že obstoječe rabe, kaj so nevarnosti, kako se bo ta prostor v prihodnje uporabljal, kako bi bilo dobro, da se uporablja. Mogoče tudi to, kar se razvija, je tisto, kar je pač tudi najbolj smiselno in to nekako preopraševanje. Kak učinek bodo prostorski posegi v resnici imeli? Ne? In seveda so nujni, so potrebni, da se pogleda, da se s tem tudi ne ruši določenih stvari ali pa izloča določenih ljudi. Kako ste gledali na to, da je izbral gospod Miloš Kosec taka tri zanimiva področja, znanstvenika, zgodovinarko in vaš kot sociologino? Ja, zgodovina ti vedno pač da v pogled v neke vzorce, ki si jih mogoče ne želimo ponavljati. Podnebje in podnebne spremembe je skoraj najbolj aktualna
tematika, na katero je res treba v bistvu čim bolj široko gledati in jo čim bolj integrirati res v bistvu vseh ostalih praks in delovanja. Ja, jaz pa sem tukaj nekako probala ponuditi v bistvu neko kritično noto v smislu, kako se ustvarja urbani prostor. No. To vrstna srečanja arhitektov dodaja Jernej Prijon, predsednik Zbornice za arhitekturo in prostor Slovenije, postajajo iz leta v leto zanimivejše. Je prav, da je to neka vsebina, ki jo damo, ne? Da ni to, da si kažemo neke podobe med sabo in se hvalimo. In tako seveda je to obvezen del, ne? Razstava in nagrade, ampak da ima neko tematska dodana vrednost. Te ključni družbeni problemi so v veliki meri povezani s prostorom, da smo predstavniki naših strok pomembni akteri v naslavljanju teh problemov, ampak so pred nami, ampak seveda, da nismo edini in da gosto niti nismo ključni. Taka razprava spremeni način, kako mi razmišljamo o stvarih in kako bomo govorili. Majda Kregar, pozdravljeni tukaj v Novem mestu na prireditvi Dan arhitektov. Jaz bi vam rada čestitala za patinasti svinčnik. To je res spet eno takih priznanj, ki se ga veseli, sploh pa, ko govorimo o Ljubljanskem gradu, kjer ste tako rekoč že prisotni od študentskih let. Ne? Zanimivo je, da imamo zdaj že kar lepo zbirko svinčnikov in da imamo še tega patinastega, ki pomeni tudi nekoliko, ne zaključimo našo kariero, ampak jaz neč ne obljubam, da bomo kar zaključili. To je v bistvu priznanje, ne, tako za celostno, ne, delo. Ja, zelo nas veseli to priznanje, ker je bil to en poseben projekt, zelo kompleksen, tako urbanističen, arhitekturen, spomeniškovarstven, tehničen in celo oblikovn. To se pravi, da združuje vse zvrsti našega arhitekturnega poklica. Veseli smo pa tudi za to z druge strani, ker je bil ta projekt začetku na prelomu stoletja zelo osovražen in javno kritiziran. S tem priznanjem je dokazano tudi, da je bil projekt pravilno zastavljen in da je uspešen. Zgodba o Ljubljanskem gradu gre naprej, ne? Ja, pri tej zgodbi manjka še par stvari, ki so pomembne za njegovo funkcioniranje. To je ureditev predgradja pred gradom in parkiranje na gradu, ki bo urejeno podzemno. In to nas še čaka in upam, da bomo uspeli dokončati celotno prenovo. No, to vam tudi jaz želim in se vam zahvaljujem za to kratko srečanje. In še enkrat čestitam za patinasti svinčnik, za vzpenjačo na Ljubljanski grad. Hvala lepa.